Sprehod med kolesari začenjamo pri lanskemu zmagovalcu te dirke, Tomažu Nasetu. Na njegovem kolesu se vidi številka ena, kar pomeni, da je branilec naslova. Tomaž, boste tudi ob koncu dirke stopili na najvišjo stopničko? Ja, želim si sigurno ponoviti to lansko prvo mesto. Bo težko, teže kot lani. Lani nisem rabil napadati, letos bom sigurno mogel. Lani sem napadal samo eno etapo, naslednjo najtežjo sem branil majico, letos bo malo drugače. Sigurno si želim spet zmagati, samo konkurenca je močna, so italijanski kolesari, tujci in tudi Slovenci so močni, tako da bo kar borba.